ni uspel zadeti in priložnost za Krko, da poviša svojo prednost, mora biti plus 7 na plus 9, s trojko lahko tudi na plus 10. Na koš pa pri Ljubljančini. Koš, Gorja, s kima se je zamakal in dobro, mi prosimo. Torej, tole je bil dodaten prosti met domačega košarkarja Rito. Kdo bo najvišji? Tam je bil Polutak. Nekaj zadev, zdaj pa kasno potrebne Martina Krampa. Ja, na hitro so Ljubljančani zapravili napad. In seveda Krka bo vsako takšno napako takoj kaznoval. Spet je bil tam sam Mišiček, pa potem ni uspel preigrati nasprotno kampe. Ali lahko Ljubljančani spet prizorijo takšen nalet in obenem približanje Krki. Še 10 sekund za napad. Izvrstno tekmo je danes odigral, predvsem v prvem polčasu, ko je bil nezaustavljiv in nerešljiva uganka za ljubljanske košarkarje. Ali bodo krkaši prišli še počarka? Zdišča. Novomeščani slavijo naslov najboljši. Tretji čark. Aj, zvod, polim. E, veselje, da se ve. Ne, smo še tudi posmajše, kaj ti prav pred Krko je mora.